smo ustanoviteljice učnega podjetja Endepeni d.o.o. in prihajamo z Ptuja, najstarejšega mesta v Sloveniji, ki letos praznuje kar 1950 let. Naše delo v podjetju temelji na vrednotah: učinkovitost, spoštovanje, podjetnost, ekipni duh, odgovornost, inovativnost in usmerjenost k ciljem. Ali si želite spoznati svojo sorodno dušo? Spoznajte jo skozi igro. Trije fantje se posedajo na stole, med njimi in skrinjim dekletom je postavljena španska stena. Dekle ima v rokah list s hudomušnimi vprašanji, na katere fantje odgovarjajo drug za drugim. Po koncu vprašanj dekle razmisli in se odloči za enega fanta, druga dva pa izpadeta. 3, 2, 1.